tradicija in doživetje, ki traja že 17 let. Vračamo se na največji oder v Sloveniji. Aktualov 17. rojstni dan. Z nami Quattro Pirci. Domenika. Limalen. Si. Barbara, na moju nogu kad si sjela, moje srce kuca, barbara. Davor Radolfi. Ti i ja i galeba dva, od vaga do pala gruže. Neda ukrade. Na Balkanu lude noći, lude cure klubovi, a ja o tebi dušo sanjam, moje jedino si ti. Pripravite se na noro doživetje. Aktualov 17. rojstni dan. 6. december, Arena Stožice. Vstopnice na voljo na vseh Eventimovih prodajnih mestih. Pokrovitelji dogodka, Spar Slovenija in Ograje Kočevar.